Lepo pozdravljeni vsi skupaj, upam, da ste se udobno namestili, kajti za vas imamo pripravljen pester program. Krajevna skupnost Holmec že peto leto organizira prireditev Srečanje Holmčanov, katere namen je ne samo povabiti ljudi, katerih korenine so tukaj, ampak tudi ostalih, ki jih je naš lep kraj privabil v svoj objem. Seveda se tega udeležujete kot posamezniki, skupine ali pa družine. Upamo pa, da boste odšli kot ena velika družina, ki jo povezuje skupni kraj bivanja. In tako kot je rekla mati Tereza, ne dopustite, da bi katerikoli človek, ki je prišel k vam, ne odšel od vas vsaj malo srečnejši. Torej, danes ste tukaj zato, da se zabavate in srečo delite. Kajti tako kot ni zime brez snega in pomladi brez cvetja, tako tudi ni pravega veselja, če ga nimamo s kom deliti. Dobri poslušalci vedo, da besede nimajo pomena. Pomeni imajo ljudje, ki te besede izrečejo. Poslušanje je kot sestavljanka. Vsak košček za sebe nam le malo pove o celotni sliki. Če pa znamo prisluhniti, se ti koščki kmalo povežejo v celoto in tako s svojo pozornostjo gradimo most do sočloveka.
Upam, da boste to pozor, to povezano začutili tudi pri naslednjem govorcu. To je predsednik krajevne skupnosti Holmec, gospod Max Pučel. Cenjeni krajani krajevne skupnosti Holmec, gospod župan, spoštovani vsi mladi in malo manj mladi. Pozdravljeni na našem 5. jubilejnem srečanju Holmčanov. Številka 5 pomeni odličnost. Lahko jo povežem z odličnim razvijanjem naše krajevne skupnosti. Ne zamerite mi malo samohvale. Lahko našo malo obletnico jubilej povežemo s simbolom pika polovnico, ki nam gotovo prinaša srečo. Krajevna skupnost Holmec je preplet holmov, dolgih brgov ali brd, odprtih poljan in čedalje bolj povezanih krajanov. Povezujemo obsežno razpršeno območje. Nismo klasična vas s cerkvijo, gostilno in šolo v srcu vasi, a vseeno postajamo povezana krajevna skupnost, čeprav na različnih bregih samo krajevno. Na sredino označuje cerkev posvečena svetemu Janezu Krstniku, najstarejša cerkev v občini, z izjemno gotsko umetnino neznanega avtorja, glavo Janeza Krstnika, ki jo skrbno čuvajo v župnišču na Pari. Povezujemo območja naselja Lokovica, Dolga Brda, Poljana, Belšak. Naše področje je zaznamovano z zgodovino. Tega se zavedamo in ohranjamo spoštljiv spomin na zadnji zgodovinski dogodek s pohodom Svoboda in miru. Letos je bil namreč že 23. pohod. In še eno izjemno odkritje, to je pa čist nekaj novega in zelo, zelo zanimivo odkritje, se je zgodilo v zadnjem času. Raziskovalec, zgodovinar Vinko Skitek je našel zapis prve omembe Lokovice z leta 1154. Ja, prav ste slišali. 1154. Omenja se kapela na Lokovici, poimenovana Lukvič, ki je bila na tem območju postavljena in v zgodovinskih virih omenjena. Ker pa vemo, da so znamenja, kapelice, cerkve postavljali ljudje v zahvalo, spomin in seveda tudi hvaležnost, se tot že takrat živeli naši predniki. Omemba kulturne dediščine je doslej prva v občini Prevalje. Ne nazadnje sem vesel, moram povedati, prav vesel sem in ponosen, da sem lahko predsednik razvijajoče se krajevne skupnosti Holmec. Vesel tudi, da se obiskuje prireditve, da se ljudje povezujejo v društvenem življenju. Ponosen sem na odlično delo turističnega društva Poljana, na gledališko skupino, na pevski zbor, na folklorno skupino, na povojčice, na športno društvo, na posamezne kulturne in druge ustvarjalce. Predvsem pa šolo, ki so se vključili v življenje skupnosti in ustvarjalno pripomorejo s svojim delom, da se krajevna skupnost Holmec s svojimi zaselki razživela tudi vsebinsko. Vsi želimo, da nam je v našem čedalje bolj urejenem okolju lepo. Varno, domov je dostopni, čeprav nam marsikaj še ni uspelo urediti, a premika se na vseh področjih. Za vse nam je mar. Za infrastrukturo, za šport, kulturo, predvsem pa za sočloveka in za druženje ob prazničnih dneh. Hvala občini za posluh. Spoštovani sokrajani, bodimo še naprej povezani v želji za boljšim jutri naše krajevne skupnosti. Želim vsem lepe počitnice, vrnite se v jeseni, polno moči in novih idej. Hvala.
Preden da dam besedo gospodu županu, bi se rad še jaz zahvalil vsem donatorjem, ki so donirali za srečelov in seveda vsem tistim, ki so pomagali, da smo izpeljali to prireditev. Zdaj pa prosim gospoda župana besedo. Vsi skupaj lepo pozdravljeni, sem že šel okoli, pa sem vsakega posebej tudi pozdravil, kar je prav lepo, ko stisneš roko, pa vidiš lep nasmeh, pa tudi kako kritično pripombo. Vse mora biti na mesto. Toliko dobrih besed smo slišali, da pravzaprav nimam več kaj dodati k temu, kar je uvodničarka povedala. Jaz vam želim prijetno druženje, prijeten dan, kljub temu, da je temperatura pod 10 stopinj, jaz sem rekel, čikijo, da kadar je temperatura pade po 10 stopinj, bi moralo biti to srečanje prestavljeno na naslednji lepši dan, na naslednji lepši vikend, ene omejitve, ampak ne glede na vreme, pripričan sem, da se boste lepo imeli, da boste marsikaj povedali, marsikaj pogruntali in seveda dali kak predlog oziroma idejo, da ne rečem zahtevo, kaj vse je treba še na Holmcu narediti, se jih skoraj na 14 dni dobivamo razne pisne pripombe, tudi ustne niso na odveč, tako da prijetno popovdne vam želim vsem skupaj. Hvala lepa. S temi spodbudnimi besedami se lahko program začne. Najprej bodo nastopali otroci osnovne šole Holmec, ki so pripravili kar nekaj prispevkov. Kaj pa, če je življenje darilo? Kar naenkrat postane presenečenje, nekaj zabavnega, nekaj posebnega. Ali pa, če nanj gledate kot na ples. To bi bilo nekaj čudovitega. Nekaj, kar bi počeli z drugimi ljudmi, pri čemer bi razvijali čut za lepoto in ritem. Nekaj, kar bi nas navdajalo z radostjo. Katera izmed teh prispodob pravilno ponazarja življenje? Vsaka je lahko koristna v danem trenutku. Ne pozabite, da so lahko vse prispodobe včasih koristne, včasih pa nas omejujejo. Prvi nastopajoči so Vita, Žan in Tinkara, ki bodo recitirali pesem Nekoč, danes, jutri. Nekoč, danes, jutri. Nekoč, hikoničar, ki je hop, časih tekel si v galop, s tabo dec premeril cest, mnogo je do bližnjih mest. Očka moj pa vsak dan je dan, šuče prej strahu volan, popravožil je sveta, mesta daljna še pozna. Jutri, jaz pa, ko moj pride čas, hodila k Marsovcem bom vas, vozila z njimi se tedaj, bom veselje in nazaj. Dobiti in dati, ni res, da tistega, kar si dobil, ne bi mogel dati. Res pa je, da danega ne bi smel prodati. Vse tisto, kar nekdo dobi ali kar kdo da, nima mera v denarju, ampak je stvar srca. Ko vidiš toliko ljudi skupaj, pomisliš. Kaj lahko vsi naredimo? Najbolj neverjetne stvari. Lahko gremo na luno in še naprej. Lahko rešimo skrivnosti bolezni, zmanjšamo lakoto in trpljenje. Povečamo število in kvaliteto priložnosti, dosegljive za vsakogar. In ustvarimo tisto, kar še ne obstaja, a bo izboljšalo pogoje za vse človeštvo. Lahko prinesemo mir tja, kjer je bila nekoč vojna, in prijateljstvo, kjer je nekoč prevladovalo sovraštvo. Lahko raziskujemo nebo, preglejujemo globine oceana in preiskujemo neomejeno ustvarjalnost in velikost človeškega uma. Luka in Alina sta za vas pripravila skeč na temo srečanja starih znancev. Oprostite, ja tako nenadoma ste spremenili smer, kot da bi imeli v izložbah kaj za ston. A vi sploh veste, kakšne dragocenosti so v teh prečkah? Že cel dan se mučim z nakupovanjem. To
tole, na primer, sem iskala kar v treh trgovinah. In tam te neklaka si naročili posebej za me. No, naj vam pomagam pobrati. No, se pravim, da nisem za nalaž. Groza, super! Šopik v tem tednu je uničen in groza, oh in sploh. Hlače za najerobiko ravno na sveža vrženči gumi. Iju! Ne vam pomagal in povrat, bo me nazaj v rečke zgodila, pa bo. A sem že menila, da so tale dragocen lak samo za me naročilje? No, zdaj pa je meni počasi dovolj. Prvič, ste se poljubili v mene za lekeli, ko si jaz v vas. In drugič, tudi jaz imam za sabo naporen dan. Naporen dan? Le kaj je lahko hujšega od uničenega šopinga? Poslušajte, zbudil sem se ob 4, da sem lahko ob 5 krenil na pot. Vozil sem se 3 ure, gužva pol proti Ljubljani obupna. Ceste katastrofalne in ko končno pridem v pisarno poslovnega partnerja, pa mi gospa tajnica pravi, da so preložili sestanek. Mene je gospod šef seveda pozabil obvestiti. Potem ste imeli verjetno ravno prav časa za nakupe. Žena bo gotovo vesela. Ja no, sem celo res pomislil na to, ampak ne. Slavni šoping centri so v Ljubljani do 9 itak zaprti. Zdaj pa razumem, zakaj ste jezni. To pa tudi mene moti. No, končno dočakam, da je 10:00. Gospod direktor me končno sprejme v novih 15 minut zamude. Gospa tajnica pa kar za njemu, s kafe v roki in vse veste, kaj pravijo. Ko ima hudič mlade... Ima 100. Kaj se je torej zgodilo? Ja no, kafe mi je tudi zadišo. Pa sem se že stegnil proti šelki, ko je tajnici nekud spodrsnal, pa je kafe na misu zletel, zmizle pa na mene. Ali je to mogoče? Ej, za srajco se tak ne sikiram, sem jo od tašče za božička dolgo. Volj me jezi, ko je moj velecenjeni poslovni partner rekel, da se oko v posle zmen tak ali tak ni mislil pravhat. Zdaj pa tako ko en klošer na okolo hodim, pa še šef v sitni, ko zad na firmu pridem. Ne mislite, da vas žalim, samo vaša gorica mi je pa tako všeč. Take, ta prave koroščine pa že nekaj cajta nisem čula. Pa da vam po pravici povem, se mislite tako nekam znani. Ja, ja, da me niste mogoče s kakim prodajalcem dragocenih stvar zamenjala. Nori, se mislite znani, tudi jaz sem gorošica in bi vas pravno to poznala. Ja se ueda, sem ti lahko znan, pa sej to si ti, Alina. Ko smo pa kar neki leskom žulja šolske klupi. Ja, Luka, zdaj sem teba prepoznala po tvojemu nasmehu. Kak si, pojkaj v sebi. Sej se okolo 20 let nismo videla. Ja, tako veš, kak je. Sem končala osnovno šolo, sem šla naprej šolo v Ljubljani, što sem spoznala nove prijatelje, dobila novo družbo, po fakulteti pa sem dobila še super službo. Ko sem se poročila z Ljubljančanom in tako stala to. Ko pa gremo domo na obis mi pa še za ta domače premalo cejta hodi, kaj šele, da bi se starimi znanci dobili. Eh, te čist zastopim. Jaz sem se števžno šele po 10 letih na srečanju Holmčanu srečal. Ne se spomni števžno. Ja, veš, tako bi ga le lahko pozabil, ko me pa vrst cejt nekaj traco. Pa priložim, ko Ano, še vidiš kaj, kaj se dogaja z njo. Ana se je preselila na Prijolje. Poročena, dva otroka, psa in velike kosadunja. Si jo kar predstavljam. Ona je bila vedno eko. Ima še vedno kot oglej črne lase. Ja no, mislim, da te bolj zanima, če si jih že barva. In če ima sive. A ženske. Ne, ne, to pa že ne. Pa Andrico Jure še ima avtoprevozništvo? Ima, ima. Pa Katarinina kavarna še obratuje? Še, pa zelo priljubljena je. In Sonja ima kar nekaj gub, franske in še drugič ločena. Matevž pa še vedno pri mami živi. No, nočem biti nesramen, ampak tole je pa že pravo zasliševanje. Naj ta boljš bi bo, če na srečanje Holmčanu prideš. Pa boš vse iz prve roke živeti. Joj, oprosti, prav imaš. Kaj praviš, ne no kao v meru, pa me lahko vse iz prve roke poveš. Od to je bil v tvoji družini, pa v tem srečanju bi si da omenil. Sem za,
Te pa gremo, sem še tole dragocene skorice poberemo. No, srečanje mi je pa tak. Enkrat na leto se srečanje organizira za tiste, ko živijo na Holmecu ali pa so se s Holmeca vselili. Enkrat pridejo eni, drugi z drugi. In prav zanimivo je videti ljudi, ko jih že kakih 20 let nisi srečal. Čudno, da še nisem čula kaj o tem, a to že več let poteka. Tvar je tradicionalna in je že kar nekaj let na programu. Lani nisem otekla, letos pa grem. Ajde, pridi še ti, ne bo ti žal. A res me ima, da bi prišla. Naj pa mislim, kaj bom odlekla. Mogoče zeleni kostim z vsakim grafikom ali pa črn puli. Ne hodite za videzom, lahko vas prevara. Ne hodite za bogatstvom, lahko izgine. Hodite za tistim, ki vas radosti, ker je potreben samo en nasmeh, da vam polepša slab dan. Dan vam bo svojim nastopom polepšala tudi Nina. Niko Grafenauer, sreča. Sreča se najprej razkrije v očeh, ker v njih najlepše si je njen nasmeh. Od njega je osvetel še tako kisel dan in vsak trenutek je pravda všest nasmejan. Sreča ni nikdar potrta ali pa skričena vase, le včasih je tiho zazrta v minule čase. A kadar se sreča obrne stran od ljudi, takrat ji senca zagrne svetle oči. Sreča ima ves čas dvojen obraz, takega, ki usrečuje in takega, ki je odvrnjen od nas, za prvim žaluje. Uroš Vošnjak, gost. V starih časih ven iz mesta tekla v gostje siva cesta. Med orjake v miru speče, s tihim vetrom šele steče. V krošnjah veverice ptice legale so v posteljice. Luknje v bregu, njen lenuh, spal je medo kratko uh. Zajčki po tepini mali so na jasah se igrali, pa prišli v gostjo z metri, čudni svatje geometri. Merili so in pisali, lačne žage pripeljali. Srnice in kukavice, polčki žabice, lisice, vsi so malhe nabasali in se brž na pot podali. Je prišla v njihov gost, hitra bučna cesta, ki prinaša dan za dnem v oznemer iz mesta. Pri otrocih ni majhnih korakov. Vse, kar storijo in naredijo, so velike stvari. Predvsem srca imajo večja kot mi, odrasli. Vanje spravijo vse, kar vidijo in vse, česar se zavedajo. Tudi majhen kamenček, ki so ga opazili na cesti, listek z drevesa, poljubček, kar tako, mravljico ali črička, predvsem pa vse ljudi, ki so okoli njih. Prav tako velik nastop bosta imeli tudi sestrici Jera in Liza Pušnik. Na svetu ni zaklada, ki bi mogla ga kupiti, ni težele na tej zemlji, ki bi jo mogla ljubiti. Nekomu dom je brez primere, drugemu le kar pozna, a za me to je vse bogatstvo. Najlepše je, kar človek rad ima, odujno. Nam pesmi zvenijo, čeprav smo veseli ljudi. Besede se zlivajo v melodijo, ko zapoje koruško srci, bo svet odhajal mladi rud, koruško v srcu. Nosil posud, po njim lepe pesmi pil, jukavin se veselil, kjer kuli korušec naš bo živil. Otožno na pesmi
Čeprav smo veseli ljudi, besede se zlivajo v melodijo, ko zapoje koruško srce. Ptička, ki zlatko žgoliš, vitrski vejah šumiš, preko dobrav nesi pozdrav, šla bom tja v rodno mi vas. Ptička, smo se veliko stvari naučili v šoli. Veliko smo se naučili od svojih staršev in ne nazadnje smo določeno znanje osvojili tudi na svojem delovnem mestu. To pomeni, da smo skozi učenje prejemali veliko znanja, ki nam v življenju še kako koristi. Nabrali smo si veliko modrosti, a ob vsem tem nihče ni dal poudarka na čustveno plat življenja. Nihče nas ni naučil, da je misel tista, ki je najpomembnejša v življenju vsakega od nas. Sprejeti misli v svoj svet in se jih na to zavedati je največ, kar lahko premoremo. Rasti in se pozitivno oblikovati je temelj za uspeh in zadovoljstvo našega bivanja. Vesolje mi ne bi posadilo sanj v moje srce, če mi ne bi dalo tudi moči, da te sanje uresničim. Tako svojim sanjam zvesto že 2 leti sledi naslednja nastopajoča skupina. To je harmonikarski orkester Schmidt. Z veseljem se udeležijo vsake prireditve in kaj odigrajo in tudi danes vas ne bodo pustili ravnodušne.
program. Hvala vsem, da ste bili z nami in še seveda boste. V nadaljevanju vas bo zabavala skupina Mladi Korošci, tako da ste vabljeni, da se tudi malo zavrtite v ritmi domače glasbe. Za vas pa smo pripravili tudi srečalov, zato le preizkusite svojo srečo in ne pozabite, za razliko od Eurojackpota je vsak listek dobiten. Hvala vam, to se pravi, naša mlada moderatorka je zaključila ta program, ki ga je izpeljala, dajmo to za aplauzu, da vidimo kako ga je izpeljala, dajmo, tako. In draga Lucija, te rože je naredilo društvo Povojče.